letošnje Viktorije so minile v znamenju na pol prazne dvorane in seveda manjkajočih nagrajencev. To so opazili tudi twitteraši, za Viktorije niso našli nekih lepih besed. Viktorije 2017 so primerjali z nekakšno vaško proslavo, čeprav mislim, da je Vid Valič dobro opravil svojo vlogo in da je bil, bi rekel, dober voditelj. Poglejmo. Kjer se zbere vsa slovenska medijska smetana in Denis Avdić. Te me naplavas, prosim, to. Evo. Ja. Lepo je tukaj. Lansko leto prireditve ni bilo, zatega, ker je imel Jan Plestenjak že bukiran koncert v Mozirju. Ampak leto so ga pa prej opozorili in evo nas spet nazaj na programu. In to v Portorožu, zato da Jan ne rab pijan voza domov. Ja, noben si ne želi, da bi Jan Plestenjak letel dol z ceste. A ne, Vili Resnik? Mislim, se pravim, da si tega ne želiš. Z veseljem pozdravljam vse nominirance in nominiranke. V naši sredini pa pozdravljam tudi našega predsednika lovskega društva Buče. Z nami je Aleš Novak. Hvala. Ja, njega smo povabili, ker če kdo, jih on res strela. Ja, letos jaz prvi samostojno vodim Viktorje, končno. Zdaj, jaz sem že od mehnega gledal Viktorje, jaz sem res občudoval vse to dogajanje, dokler ga nisem boljše spoznal. Ampak nisem živčen, ker je to moja prva samostojna oddaja na TV-u sploh, kar jo vodim, nisem živčen zaradi tega, ker realno je to najmanj gledana oddaja, kar sem jih do zdaj vodil. Ampak sem vesel sem, da so me izbrali za voditelja. Resnično, res sem vesel. Jože Robežnik me je na Vikend paketu, to je ena oddaja na RTV-ju, ne poznate. Lušna, reč lušna oddaja, tako zelo fajn, res. Tako, če me povabijo, rad grem, ker pač 50 bruto. In on me je vprašal, hvala dvema osebama za ta aplavz, on me je vprašal, vid, pa kako se sploh pripravaš na tako prireditev, ne? Itak te bojo vsi primerjali z zrnecem. In meni v tistem momentu sam res the best. Jaz sem dejansko mogoče že prišel do nivoja, ki me ljudje primerjajo z zrnecem. Zrnecem iz leta 2003, ne iz 2017. Ker pač, ne. Lej, tako je, da kaj enkrat ti začneš delati reklame za velike trgovine, si končal. Ne. Mimo grede, jaz imam še dve škatli kozarcev v avtu, če kdo rab, šano, sam pravam. Ponovno pozdravljanje v studiju, zdaj, seveda, jaz sem si peč Viktorje, glede na to, da jih delamo danes v današnjem VV Faktorju in da so doživeli takšen odziv javnosti, pogledal naknadno in ne vem, v bistvu, mislim, da, kot sem rekel, Vid Valič je nekako upravil svojo nalogo, zelo upam, da nam bomo lahko še v nadaljevanju pogledali nekaj njegovih dvotipov ali pa skečev, ampak vendarle res je, da je manjkalo neke glamoroznosti na letošnjih Viktorjih, ni bilo rdeče preproge, mogoče ti Tino, ti si pač medijski človek, ne, v bistvu, in si že bil verjetno na kakšnih Viktorjih. Ne, nisem bil in upam, da mi ne bo nikoli treba iti, ker to je tak hec, to samo kaže to majhnost Slovenije, ki dejansko ni majhna, majhni so določeni ljudje in majhne so zvezdice, ki jih proizvaja RTV in ti naši mediji, ker so to res zvezdice, ki ne zaslužijo, niti imena zvezdica si ne zaslužijo. Če imamo mi prireditev Viktorji, ki jo vodi sicer hudomušen človek, ki zna povedati kakšen dober vic, ampak če niti slovensko ne zna, pa res ne vem, kaj delamo tukaj. Če ne moremo imeti ene take prireditve s človekom, ki govori ljubljansko, ne? To pač ne gre, to toliko moraš dati nase. In ti Viktorji tudi, ki jih je
ogromno jih je preveč, so, niso nič več vredni kot recimo ta Oscar, ki mi ga je hči prinesla iz Hollywooda. Aha, ti imaš Oscarja, po mojem je, ti si, po mojem ti si iz une kategorije, Tino, ja, ti po mojem je bil Oscar. Ta dražji kot tisti v Portorožu in jaz bi rekel, da je bolj vreden, ne? Ker meni ga je hči prinesla res, ko bi rekel, iz Afrikancije in zato, ker me ima rada, tisti Viktori tam so pa vse kaj drugega. Jaz mislim, da bi te Viktorje morali popolnoma ukiniti, narediti pač neko nagrado, ki jo dobiš enkrat na leto, en človek ali pa trije, ma ne, ne tukaj delati, ne špilati teatra, ne, to je smešno. Če bi to gledal en tujec, bi se smejal. Ne? Dobro. Jaz predlagam, da mogoče, če nam lahko režija pokaže nekaj odmevnih tvitov, Nina Tomažin, ne se zezat, odmevi tudi na Viktorji, nacionalka bojkotira lastno prireditev. To je pa mal fajl, Viktorje nobenega ni in noben ne ve, kdo je sploh prišel, a se norca delajo iz Vid Valiča, kao da je improvizator, potem so še recimo Janez Noj, tele Viktorji so najbolj negledljiva, nestrokovno vodenja in zabluzana oddaja, desetletja, polomija, podn, Bojan Požar pravi jojoj, Viktorji na prvem programu Slovenije po gledanosti prehiteva celo film Karate Kid na Pro Plusu, to pa je fiasko. Daniela Makovec piše na Twitterju, kot da so na vaji za vaško proslavo, to je nivo letošnjih Viktorjev katastrofa. Zdaj, seveda, to je pač nekako prireditev, ali už, kjer se zbere vsa medijska smetana. Letos pa mislim, da niti tisti niso prišli, ki so bili nominirani in ki so dobili Viktorje. Ja, Vlada, jaz moram priznati, da vdaje nisem gledal, sem pa spremljal pač odzive. Po teh odzivih sodeč sodim, da je oddaje nekako v skladu z programsko schemo ali pa s kvaliteto programske scheme, ki pač na javnem RTV servisu se predvaja, odkar ga vodi programska direktorica gospa Ljerka Bizil, tako da me pač to, da je bila prireditev po vsem sodeč slabo izvedena, da ni imela nekega tistega glamurja, ki ga taka prireditev pač rabi, me ne preseneča. Yes. Da pa je bila na ravni vaške veselice, se je pa moč strinjati po teh posnetkih, ker pač predsedniki lovskih društev na vaških veselicah res ne smejo manj. Jaz bi predlagal, da pogledamo še mogoče en delček z teh Viktorjev v Portorožu, ki jih je vodil Vid Valič, če lahko režija, če nam lahko pokažete še drugi del. Dajmo ploskati malo, kaj zdaj. Prav državen. Ona je po 10 letih dela na televiziji bila nominirana za obetavno medijsko osebnost. In 2 leti kasneje za TV osebnost, ali za voditeljico v bistvu, ne? Zabavno daje. Bernarda Žarin je razlog, da moški v domih za ostarele noče umreti. Ona je tako kot pika kartica, vsak penzionist jo hoče imeti, veš. No, če pogledamo, v bistvu, Tino, kaj pa praviš ti na vodenje samih Viktorjev? Ne? Bilo je nekaj kritik zaradi rekel, političnih opask, ki jih je Vid Valič imel predvsem glede SDS-a. Ja, seveda, se to je čista, ko bi rekel, partijsko-medijsko skorpucalo, partijska-medijska prireditev, ki se vleče že od, mislim, da leta 83 in ko pač nekaj se špilajo neke zadeve. Ne? Tudi ko pogledamo nagrajence, so sami etablirani levičari, ne? Sedanji nagrajenec Lado Ambrožič je dobil za življenjsko delo, ma dete no. Mislim, to so, vsebinsko je treba gledati, ne, in malo zadja, ne samo, ali je zdaj ta stand-up komik primeren za to in ali je dobre šale streso ali ne. Ne, tako da, ko pogledamo vse skupaj, ko potegnemo črto, vidimo, da je stvar popolnoma zašla, ampak da je to ogledalo slovenske medijske scene, slovenske tako imenovane zvezdne scene, in vseh teh tako imenovanih, kako bi rekel,
opinion makerju ali raznih pomembnih slovenčkov, ki so sami sebe polni in bi morali najprej dati kakšen test iz matematike za rešiti. Ker to, jaz ne vem, jaz sem zgrožen na tem, kaj gledamo in kaj v končni fazi tudi ljudje plačujejo. Jaz sem odpovedal in ne gledam več televizije, TV Slovenija sploh že leta ne, ampak to je samo dokaz. Mi bomo to plačevali, ali kaj? Dobro, jaz bi na tej točki verjetno bi lahko še marsikaj rekli o Viktorjih. Seveda pa predlagam, da na tej točki zaključimo. Jaz se vama zahvaljujem za sodelovanje na nocojšnji oddaji VV Faktor. Spoštovani gledalci, spoštovane gledalke, hvala, ker ste bili nocoj z nami. Resnica boli, komentarji še bolj. Pa saj že veste, ni vseeno, kdo kaj reče.